Stresel me je mraz, po hrbtu navzdol in odprl sem oči. Znočilo se je bilo popolnoma. Nebo je bilo temnejše barve, a zvezde so se lesketale svetleje nego prej. Dimnik se je izgubljal v temi. Dvigal se je proti nebu, kakor oddaljen zvonik. Noč ni bila mrzla, toda v sobi je bilo kljub temu hladno. Ali okna nisem hotel zapreti, zakaj čutil sem se ob odprtem oknu sorodnega tej krasni noči, čutil sem se brata veselim zvezdam vrh neba. Zaprl bi okno in bil bi osamljen in žalosten, kljub vsemu svojemu veličastnemu človečanstvu. Osamljen bi bil in žalosten, zakaj spoznal sem vso dolgočasnost in protinaravnost tega življenja, urejenega skrbno umetelnostjo v teku stoletij. S tolikimi plotovi so ugradili hrepenečo dušo, da si lomi peruti ter pada onemoglo v blato nazaj, kadar ji pride na misel, da bi se vzdignila nad umetelne ograje. Ali ona ne obupa? Komaj so rane zaceljene, se dvigne z novo močjo ter skuša zdrobiti tisočere železne plotove. Nekaj lepega in veličastnega je v tem tragičnem upanju. Vsa bitja so ga polna. Upanje je izvor vseh velikih dejanj in vseh velikih grehov. Tako hodi človeštvo svojo pot, hodi nerodno, kakor v sanjah, z zatisnjenimi očmi in upanje ga vodi za roko. Tisto globoko, neumljivo upanje, da se nazadnje vendarle porušijo ograje, da se vendarle porušijo templji. Delal sem mu krivico ubogemu dolgočasnemu Filistru. Tudi v njegovi duši je bilo tisto lepo, veliko upanje. Narekovalo mu je njegove besede, vodilo mu je roko pri njegovih delih. Upirala se je filistrska natura, spotikala se je noga ter silila na pot policijsko-farizejskega samozatajevanja. Že je upanje zmagovalo ali ob usodnem trenutku je podleglo in podlegla je obenem filistrska natura ter poginila v masti svojega filistrstva. Tragično in smešno je tako življenje. Prisedel sem nekoč v gostilnik debelemu, rdečemu, resnemu človeku. Gledal je zelo dostojanstveno, vsa zunanjost njegova je razodevala vestnega, v dostojnem življenju, v treznih nazorih, v izpopolnjevanju dolžnosti usivelega uradnika. Odzdravil je vljudno, a nikakor ne gorko ali celo prijateljsko. Resen opomin je bil v njegovem mirnem pogledu. Pozdravljam vas, toda moji nazori čez vse. Ali s časoma se je ogrel? Bog vedi, kako se je to zgodilo. Nisem ga bil prekanil in tudi pijan ni bil. Skorja njegovega snobovstva je začela pokati in iza razpok je prisijalo upanje. Oči so se mu zmanjšale, gledal je veselo in radovedno. Tako je pričel polagamo govoriti, najprej tiho, neodločno, kakor v strahu. Ugibal je še, dvomil, tipal. Verjel nisem sebi. Za sosednjo mizo je sedel teman človek z debelo spodnjo ustnico in košatimi obrvmi. Moj drug se ga je sprva ženiral. Oziral se je nanj in za vsako prepovedano besedo ga je prosil odpuščanja s prosečim in sramežljivim pogledom. No, temni človek se ni zmenil. Njegova spodnja ustnica je bila debela kakor prej. Zdelo se mi je, da je sčasoma celo debelela. Pozneje se ni več oziral. Govoril je glasneje, odločno, veselo, smešil je svoje delavniške nazore z razbrzdano ironijo. Vlačil je v blato najdražje svetinje svojega uradniškega življenja. Tisto upanje, ki so mu zaklenjena vrata vseh pisarn, se oglasilo v njem s pomladansko močjo. Prvikrat morda,
in videlo se je, da je spalo v njem od rojstva, da je spalo pod dušečo težo dostojnih in resnih dni ter čakalo na ugoden trenutek. Njegov obraz se je čudovito pomladil, smehljal se je prešerno, kakor otrok, ki razbija z vzvišeno radostjo ljubljene igrače. Videl sem ga nekaj dni pozneje in sramoval se je. Njegov odzdrav je bil okoren in resen, ne posebno dostojanstven. Razkril se je bil pred mano in zdaj je ugibal, kako bi si zapel sukno visoko do vratu. Sedel je pri drugi mizi z dvema starcema. Eden od teh je bil dvorni svetnik, zato sta ga nagovarjala oba zelo spoštljivo. Toda svetnik je bil resen in nedostopen. Sedel je trdo in nepremično na svojem stolu, glavo po konci, pogled hladen in skoraj prezirljiv. Nasproti mu je sedel star uradnik z drobnim, nagubanim obrazom. Napil se je bil že nekoliko, zato je govoril hrupno in z razposajenim smehom, ne da bi ob tem pozabil na razdaljo med sabo in dvornim svetnikom. Oprostite, blagorodje, gospod svetnik, prosim, ne jezite se name. Nič ni sicer na stvari, nobenega nauka ni v njih, tudi do vtipa ne. Ali včasih se človek spomni, ne da mu miru povedati mora neumnost. Poslušajte, prosim, blagorodje, in nekar se ne jezite name. Povedal je zelo kosmato anekdoto. Gospod svetnik ni ganil z očesom, niti sledu smehljaja ni bilo na njegovih ustnicah. Mojemu znancu pa je anekdota po priliki ugajala. Hotel se je nasmehljati, resno in dostojno, kakor se spodobi solidnemu uradniku priču dvornega svetnika. Toda zastalo mu je in nagnil je glavo v zadregi. Čez nekaj časa si je pijan uradnik vstignil, noge so se mu nekoliko opletale, ko je odhajal. Dvorni svetnik je spregovoril prvo besedo, počasi in malomarno. Kdo je ta človek? In moj znanec ga je zatajil. Obraz se mu je sladko razširil, gladil se je z dlanmi po kolenih ter mežikov, kakor bi se mu bleščalo. Videl sem ga, enkrat, dvakrat, gospod svetnik, le mimogrede, gospod svetnik. Ne poznam ga bližje, nimam tako nedostojnih znanj. Težko je človeku, če vidi tako propalost, posebno, če se uradnik tako daleč spozabi. Jaz, gospod svetnik, svetnik ni odgovarjal, gledal je resno in dostojanstveno. Le malo kdaj se vzbudi to upanje, zato umirajo bogovi tako počasi. Komaj zasije vesel žarek, že zamre v temi polekcijske vsakdanjosti. Ali časih, ob veliki slovesni uri, se vzdigne upanje v zmagovalni krasoti. Zvonovi zvoni, kadilnice se dvigajo in s pozlačenih oltarjev hite prestrašeni maliki na podstrešje v prijetno družbo netopirjev. Razširijo se narodu začudene oči in tedaj vidijo, česar niso videle nikoli. Na rokah okove, težke verige na nogah in blato, neizmerno blato vse naokoli. Redke so te ure v tisočletnem življenju naroda in blagoslovljene so. Četudi en sam korak iz teme, četudi se zamaje en sam steber večnega templja, blagoslovljene tiste ure in blagoslovljeni tisti, ki so jim pripravljali pot. Blagoslovljeni tisti, zakaj svoje velike ure niso gledali več. Rodila se je iz njih uničene mladosti, iz njih solz in kletev, iz pepela njih bičanega telesa. Upanje je vsemogočno, kakor je neizmerno in neumljivo.
Zakaj bi ne dosegal s predrzno roko tiste vesele, svetle zvezde, ki hiti preko neba na južno stran? Hiti na južno stran in z njo hiti moje upanje, otroško, sladko, sentimentalno upanje. Zakaj bi te ne dosegel ti, sladkooka temnolasa? Zakaj bi te ne iztrgal njemu svojo mlado razbrzdano močjo? Zakaj bi mu dajal žrtve na oltar, če ga bijem? Tudi ti sama si upala, moje veliko upanje, ti sladkooka temnolasa. Zakaj si me ljubila, ti? Zakaj si se oklepala mojega nerodnega, ničvrednega telesa? Zakaj si poljubljala moje debele ustnice? Zakaj si gladila moje neostrižene, razkuštrane lase? Ti si vedela, da je moje življenje ubožno in nestalno, da je moja preteklost žalostna, moja sedanjost grenka, moja prihodnost nejasna in morda še bolj žalostna in še bolj grenka. In vendar si me ovenčala svojo ljubeznijo, vendar si stopila brez strahu v moje stopinje. Ti, ko sem ti gledal v oči s prešernim razkošjem, s ponosno ljubeznijo, takrat si videla neizmerno upanje v mojih očeh in smehljala si se, ko so te položile nevidne roke upanja mojega na moje prsi. Ti si mi dala svoje sladke oči, svoje lepo telo, ali jaz sem napolnil tvojo dušo z večnim bogastvom, ki ti ga nihče ne more ugrabiti. Ko te je poklical, ko te je prijel za roko, zakaj se nisi ozrla na moj prestrašen obraz? Ti si se bala, ti sladkooka temnolasa, mojih oči in mojega upanja v njih. Vedela si v svojem srcu, da je moje upanje vsemogočno in neumrljivo in da pridem pote in da te bodo položile nevidne roke upanja mojega na moje prsi. Smehljala se boš in se oklepala mojega ničvrednega telesa. Zakaj bi ne dosegel tiste zvezde na nebu? Stanem zofe, iztegnem roko in zvezda je v moji roki. Zakaj nocoj je noč vseh noči? Razsvetlilo se je nebo in razsvetlile so se ceste, čudovita luč se je zlila čez vso zemljo. Stopil sem na cesto in ves sem se otresel od zmagoslavne radosti. Na cestah je mrgolelo na tisoče ljudi, vsi obrazi jasni in veseli, na nobenem ni bilo krinke. Popadale so bile v blato in naše noge so stopale po njih. Ena sama skrb je bila v naših srcih. Hiteli smo navzkriž ter iskali vsi nestrpni, veselo vznemirjeni, krvi in maščevanja željni. Iskali smo njega, ki nam je bil ugrabil našo mladost, naše najlepše dni, ki je bil napravil med nami tisočere plotove, da smo si bili tuji in sovražni, ki nas je bil vkoval tisočere okove, da smo se sramovali sami sebe, ki nam je bil dal tisočero gospodarjev, da smo se jim uklanjali, s solzami sramu v očeh, z upornimi kletvami v srcu, iskali smo večnega Filistra, ki nas je bil zastrupil s trupom večne laži in večne ponižnosti in večne nezaupnosti. Naše plemenice so gorele kakor sonce, naše oči so podirale zidove, po ulicah in trgih, po kleteh in podstrešjih smo ga iskali in našli smo ga v templju. Pijani od veselja smo postavili veličastne vislice, vlekli smo ga na vzvišeno mesto in smo mu položili blagoslovljeno vrv okoli vratu. Njegova zunanjost je bila znamenita. To je bil tisti dvorni svetnik z dostojanstvenim, resnim obrazom, a oblečen je bil v popovsko haljo. Gledali smo navzgor in ko smo gledali, takrat se je nenadoma zasmejal, široko njegov široki obraz
Njegove oči so veselo pomežiknile, zdignil je desno roko ter pomignil z dolgim kazalcem. Mladine najlepša lepota je ta, ponižnost, nedolžnost pa žlahtnost srca. Stresel nas je leden mraz in ozrli smo se drug na drugega. Na vseh obrazih so bile krinke, vse suknje so bile tesno zapete in svetloba je izginila, plamenice so ugasnile. Večni filister je stopil med nas, koval nam je roke ter nas pognal blato nazaj, kakor čredo ovac. Zdignil sem nekoliko trepalnice. Zvezde so sijale na nebu zaspano in hlad je prihajal skozi odprto okno. V tistem trenutku me je šla globoka otožnost. Kakor človeka, ki stoji nad prepadom in gleda navzdol po neskončni ravnini, poškropljeni s solzami jutranjega sonca.